Ja, vsekakor, ker ti edino tako lahko nekako preprečimo prenos okužbe na tudi zdravstvene delavce, ker tle je pa lahko potem kar težava, ne. Se zaprejo določene oddelke oziroma v našem primeru se lahko tudi kaka lekarna potem zapre, ker ti samo enega okuženega rabimo znotraj kolektiva in je potrebno dejansko vse njegove sodelavce, ki so z njim delali, v njegovi smeni vsaj, poslati domov za kak teden, dva in seveda to pomeni, da teh ljudi potem ni in ni tudi nikogar, ki bi potem zdravila lahko dajal ljudem. Vsi smo ga, priznam, kar podcenjevali, ne. Gledali smo na Kitajsko z nekimi drugimi očmi. Imamo seveda verjetno določene predsodke, vsaj ti, ki še nismo bili na Kitajskem, ali pa tudi tisti, ki so, vsaj mogoče je včasih tudi upravičeno, ampak pokazalo se je, dan danes tudi v razvitih državah, da enormno se širi ta virus naprej in potem je tudi seveda problem, ker ni dovolj dejansko zdravniških postelj in pa vseh teh aparatur, ki jih dejansko rabiš, tako da je treba to širjenje zamejiti, drugače bo enostavno zdravstveni sistem kolapsiral. Upam, da bo to tudi veljalo tudi še vnaprej. Mi smo se seveda skušali čim prej odzvati, gledali smo tudi izven naših meja, recimo kaj počnejo v drugih državah, konkretno za lekarne, tudi Evropska združenje nekako neka splošna priporočila dalo, tako da malce smo gledali, kako poteka v Ameriki, v Angliji, čeprav to sta dve državi, ki se nista najbolje odzvale, ne, tudi zato imata sedaj kar precej težav, ampak marsikaj smo se naučili, no, v tem mesecu dni, kolikor to že traja, tako da verjamem, da bomo pa drugič, če pride spet do kaj takega podobnega, še hitreje in še bolje znali odreagirati. Zgodovina se nas uči, da je tega bilo že precej, ne, tudi dost hujše zadeve so že potekale v preteklosti, tako da tudi sam se strinjam, tle ne bi iskal razlogov v nekih teorijah zarote. Enostavno se je pač to zgodilo, kar se je. Seveda so pa določene situacije take, recimo današnja globalizacija, ki samo še pripomorejo k tej hitri širitvi in potem dejansko je ves svet dejansko prizadet, ne samo severna polobla, tudi južna polobla. Ta virus SARS-CoV-2 dejansko spada v skupino koronavirusov. V hujši obliki smo se z njim srečali že takrat, ko je bil izbruh SARS-a, v začetku tega tisočletja, ampak znanstveniki so odkrili te koronaviruse, meni se zdi, že v 60-ih letih 20. stoletja, verjetno so pa prisotni že vrsto let, stoletij, tisočletij nazaj. Ja. Ampak virusi so pač taki, da so zelo enostavni, zelo hitro se lahko spreminjajo, življenjska doba je kratka, reprodukcija hitra in seveda prihaja do sprememb in na žalost je zdaj prišlo spet do ene take spremembe, ki se med ljudmi zelo hitro širi in na žalost povzroča tudi kar hude težave. Virus mora in nujno rabi gostitelja, ne? Hkrati pa ne sme biti preveč smrtonosen, če bi ubil vsakega, v katerem se razmnožuje, potem bi dosti hitro se njegova reprodukcija prekinila in ne bi prihajalo do nadaljne okužbe. Tako da neko tako razmerje, ko zgleda pri tem virusu, je kar seveda stališče virusa gledano nekako odlično ali pa izjemno in lahko potem to izkorišča, mi pa imamo seveda s tem potem težave. Vsi gledamo te različne krivulje in predvidevanja in skušamo razumeti strokovnjake, zakaj priporočajo tako takšne ukrepe enostavno, da zajezimo to širjenje, da ga upočasnimo, da omogočimo tistim, ki bodo zboleli, da bodo tudi preživeli. Smrtonosnost virusa je, oziroma preživetje je dokaj visoko, ampak to je zelo odvisno od našega zdravstvenega sistema. Ne? Če ta kolapsira, potem to pomeni tudi, da številke toliko se bolj povečajo. Tako da z tega vidika je seveda smiselno, da to upoštevamo. Vprašanje, kaj bo, ko bo na voljo cepivo. Tudi tle imamo ljudi, ki se bojijo cepljenja in če bo ta odstotek spet zelo velik, bo spet lahko težava in se bo širil virus naprej. Nekaj je tudi v tem, da se ne sekiramo preveč, da ta stres skušamo zmanjšati. To je kar zelo neugodno, stres vpliva na naš imunski sistem. Potem je seveda zdrava prehrana, zdaj kolikor je le možno gibanje, ne, to nam sicer omejujejo, ampak seveda se da znajti tudi okrog hiše ali pa ne na zadnje stanovanju
si lahko tudi misliš in delaš kakve vaje, telovadiš in podobno. Predvsem pa bi tle rekel, da je še vseeno bolj kot ta naša imunska odpornost, da pazimo na to, da zmanjšamo možnost prenosa okužbe, se pravi, da pazimo na to socialno distanco, na higieno rok, razkuževanje rok, uporabo mask, kjer je potrebno in podobno.